Uživali smo, imeli smo se fajn in to se je obrestovalo. Odličen večer tudi zate. Dosegla si hat-trik. Ja. Poleg tega si pa dosegla še nekaj. In sicer... Prva med vsemi... Si zabeležila 100. nastop na Exatlonu. In zato imam nekaj zate. Zlata empanjada, ki te bo spominjala na ta lep dogodek in čestitke. Hvala. Ja, res si prva mašina tega Exatlona, prva 100. Hvala. Poleg tega pa imam še nekaj zate. Ja. Kaj misliš? Ne vem. Zate imam tudi zapestnico. Še zadnjo zapestnico. Dosegla si tudi najhitrejši čas in še enkrat čestitke.